Mislim, da je bil nastop obeh dober, umirjen, konstruktiven, na določenih točkah tudi precej prijateljski. Dal bi pa prednost Janezu Janši, ki pač mislim, da je bil bolj prepričljiv. Videlo se je, da je Borut Pahor na določenih področjih precej šibak, imel je sabo papirje, določeni podatki očitno tudi niso držali, tako da mislim, da je v tem prvem velikem soočenju med obema predsednikoma največjih strank zmagal Janez Janša. Verjetno je šlo bolj za utipavanje, je bil pa kar pretežen del relativno dolgega soočenja namenjen tako imenovanim tajkunom. Ne? Ste vi drugače kakšno temo še pogrešali v prvem soočenju? Ja, očitno bojo tajkuni, koncentracija kapitala, mediji, sociala, pač tisto področje, na katerih se bo dogradile letošnje volitve oziroma predvolilni boj. Tako da kakšnih večjih odstopanj v prihodnje tudi ne moremo pričakovati. Zadnje vprašanje. Pred vami smo govorili z gospodom Sokom. Kot predstavnik Nove Slovenije je pač obtožil Nacionalni zavod javni zavod RTV Slovenija, da preferira dve stranki. Kakšno je vaše mnenje o tem? Pred tem ste bili novinar. Ja, poglejte, za medije, za javnost je to zagotovo najbolj interesantno soočenje. Mislim, da je bilo interesantno soočenje tudi Janez Janša Golobič, Janez, ali pa duel Janez Janša Katarina Kresal. In seveda manjše stranke so pač tu hendikepirane zaradi svojega manjšega vpliva, svoje majhnosti, tako kot so hendikepirane tudi izven parlamentarne stranke. Takšna je pač usoda. Kot bivši novinar in kot predstavnik največje stranke razumete Nacionalni zavod? Zagotovo. To, mislim, da to apsolutno ni kaj spornega, ni kaj slabega. Poleg tega je sodila ta tarča v obdobje pred uradnim začetkom volilnega boja. Tako da mislim, da to ni bo kaj slabega in da so to tudi poslušalci, gledalci dobro sprijeli.